Vedi, dai! Tadam! Fammi erata il jessi, bravo! Ma ti è da porno il posto? Tadam! Fammi erata il prepriccio a jessi! Questa è messa il tuo dodo, ma messa il più duro! Tadam! Tadam! Krepčevalnica! Dessi pa že gre! Fokice! Dessi je že vroče, ane? Tako je, je zelo vroče! Pot je prava, jessi zadihan, ampak energije je dost, ker smo imeli včera torta, tako da... Dessi pa tudi, a ne Dessi? A torta pomaga, ali bremza? Tadam! Sedaj bo pa ravnina, ker pritekla je jasmina! Tadam! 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 Tadam!